Potegni ga! Na Anteni Štajerska. Sej ti ne moreš, da ne bi, veš? Evo, sam si izbral zdaj opravilo nalogo, jo boš povedal na glas. Ta je tudi iz mladosti, a ne? Tudi je. Ja. To nam je točno zlodava. A povem? Na pikado 3-krat zapored zadeni številko 1. Mi smo bili kar profiči v tem, moram priznati, da smo bili res dobri v pikado. In je v bistvu bila tam ena gostilna, v kateri, če si 3-krat 1 zadev, si dobil pač en škrobec, ne? V bistvu nam je šlo tako dobro, da si lahko zmagal in še 2 škrobca vmes dobil. Imamo en tak mečkin pikado, tako pripravljen je na štart, 3 puščice, izvoli. A enka? Ne, 5. Marko Pavčnik, vrhunski šef meče pikado. Ali pa so bile enke? Ne, niti ena enke ni bilo. To je čitno premetno. Imamo pomoč, Diana, rešitev plan B, evo. Smo malo večji pikado. No, tema. Opa, lej. A je? Je dupla. Bravo, same enke! Nagrade nimamo tule, lahko zvitamo. Sanja prnes. A so vas preseneta, ne? Ja, ste mislili, da vam falijo, ne? Ja. Še kar smo v formi. Antena Štajerska.